Mikloše Posenje v Murski Soboti. Naša ekipa se je prejšnji teden mudila v Evropskem parlamentu v Bruslju. Spoštovani gledalke in gledalci naše televizije, televizije AS, pozdravljeni v tokratni oddaji Dogodki. V Murski Soboti je potekalo tradicionalno Mikloše Posenje, ki je z bogatim sejemskim dogajanjem privabilo polno obiskovalcev. Prvi sejmi so bržkone stari toliko, kolikor je stara človeška sposobnost, da izdela več kot potrebuje. V deželi ob Muri sejemska dejavnost poteka že več kot 650 let. Poznanih je več vrst sejmov, letni, tedenski, sejmi povezani z zavezniki ali cerkveni. In prav takšno je Mikloševo Posenje z dolgoletno tradicijo. Še zmeraj tudi dan danes je to ena najstarejših oblik organiziranega trga, kjer se srečujeta ponudba in povpraševanje. Organizator sejmov v Murski Soboti je komunala Murska Sobota, katere direktor Tomislav Zrinski je v središču dogajanja povedal. Mikloševega zdaj sicer dve leti res ni bilo, zaradi pač teh razmer. Ta obrt, domača obrt, predvsem na tem poudarek, da je tega čim več, letos je okrog 30% res domače obrti in smo zelo zadovoljni, da se odzovejo povabilo in tudi ponujajo svoje izdelke, ki so verjetno bolj kvalitetni kot tiste, ki niso izpod rok. Kar se tiče vremena za december, niti ni tako hladno. Ne? Dejansko zelo dosti obiskovalcev, zelo dosti ponudnikov, nekje okrog 300, tako da je zelo pestra ponudba in pa upam, da so obiskovalci zadovoljni. To sicer jih je tudi zdaj dosti, dejansko je med tednom, trezno je bilo pač soboto in je tudi takrat bil obisk presenetljivo dober. Ljudje si pač želijo prireditev, kot ste že povedali, enkrat je Miklavž že bil, ampak toliko pridnih odrok je, da bo še enkrat prišel v pol štirih, dejansko ni vseh mogel naenkrat obdariti. Do 12. naprej pač zabava tam v krožišču z skupino Avantura in pa tudi vmes še pridejo mažoretke iz Odranec, tako da bo kar pestro cel cajt. Sveti Nikolaj, zavetnik tako Murskosoboške župnije kot škofije, zraven tega pa še mesta Murska Sobota se zrcali tudi skozi več desetletno sejmarjenje oziroma Miklošovo Posenje in na njem ne sme manjkati Miklavž svojim spremstvom. Parkerji so poskrbeli, da so se virusi razgubili in danes smo na lep sončni dan v Murski Soboti, ker se veselimo z otroci od vrteca pa do tistih največjih, še tisti stari na vozičku so me veselili. Vabljeni ste cel dan, da se veselimo, da bomo danes doživeli en lep dan, ki je začetek decembra, začetek vseh teh praznikov, da bo tudi novo leto potem srečno, zdravo in da bomo se vsakšno leto srečali. Če so v preteklosti rokodelci raznih strok svoje izdelke prodajali na sejmih in so prav njihovi izdelki predstavljali znaten del sejemske ponudbe, kajti noben sejem ni bil brez lončarjev, lectarjev in čevljarjev, pa so danes sejmi v takšni obliki več ali manj turistična prireditev, ki jo za prikaz in prodajo svojih izdelkov izkoristijo društva ter organizacije. Mikavna ponudba na stojnici centra Sonček Murska Sobota, ki jo je predstavila vodja enote varstveno-delovnega centra Gordana Borošak. Ljudi je sicer dosti, ampak pričakujem, da v popoldanskem času se bodo kaj več ustavljali in se tudi odločili za nakup, kajti naši izdelki so v bistvu, mi jim pravimo, pozornosti z posebno noto, ker jih izdelujejo osebe s cerebralno paralizo v Sončkovih delavnicah po celi Sloveniji. Tukaj najdete lesene, glinene izdelke in vsak ima poseben čar, kajti zaposleni moramo vsak izdelek znati tudi prilagoditi, da ga potem osebe z invalidnostmi lahko izdelujejo. Tem, ko se udeležujemo sejmov, izdelke tudi uspešno prodamo, osmislimo, ne nazadnje, vse skupaj delo naših uporabnikov.
Letošnje Mikloševo senje je ob lepem vremenu, ob številnih prodajalcih, ki so svojo robo hvalili kot najboljšo, in ob še številčnejših kupcih, ki so si ponudbo ogledovali, barantali, nazadnje pa vendarle kupili, tradicionalno mesto srečevanj, druženja in zabave. Še največ gneče je bilo pravzaprav pri ponudnikih gostinskih uslug. Ponudba kot se šika, tradicionalne jedi in pijača, ter tudi novitete, ko se je naša kamera ostavila pri športnem društvu Bogojina in Tomažu Gregorecu. Zelo zadovoljni smo z obiskom, moram povedati, vreme je zdržalo in seveda smo veseli tako velik številčne množice. In seveda naša ponudba, kot že vrsto let pestra, poleg, kot ste omenili, langaša, so še klobase in pasulj, seveda nekaj toplega z žlico sedaj potrebnega. In pa, kot ste omenili, poleg kuhanega vina še posebna specialiteta kuhan džin, ki je to malo aromatičnega, malo zdaj v tem predbožičnem času, sestavina iz jabočnega soka, cimeta, klinčkov, pomaranže in pa seveda ščepec gostoljubne ljubezni. Športno društvo Bogojina kot tukaj lokalno društvo seveda podpiramo lokalne ponudnike, izdelovalce in z veseljem preizkušamo nekaj novega, tako kot smo že poleti z pivi, tako sedaj z džini in moram povedati, da se je odlično prijelo in seveda bomo nadaljevali s tem. Zdržali bomo, smo že vajeni te gužve, ampak popoldne prihajajo ukrepitve, kajti tisti tam mlajši, ki so sedaj po šolskih obveznostih, bojo prišli pomagati te kasneje. Tako da s tako dobrim vzdušjem, tako dobro lepe atmosferi je za zdržati komod. Že vrsto let se podoba in oblika Mikloševega senja bore malo spreminja. Ključna prednost sejma je osebni stik med proizvajalcem in kupcem. K temu je sejem izrazito družabni dogodek. Obiskovalci računajo s tem, da bodo na sejmu srečali znance ali sorodnike in se z njimi družili ter poveselili. Prvi pogovor smo opravili z doktorjem Klemnom Grošljem, evropskim poslancem skupine Renew, ki nam je kaj več povedal o energetiki in dogajanju v Ukrajini. Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, spet lepo pozdravljeni tukaj iz Bruslja, iz Evropskega parlamenta, kjer za vas pripravljamo televizijske pogovore z poslankami in poslanci iz Slovenije, ki tukaj službuje v Evropskem parlamentu. No, tokrat smo pred našo kamero povabili poslanca skupine Renew, tako imenovih liberalcev, gospoda doktora Klemena Grošlja. Gospod Grošlj, lepo pozdravljeni pred našo kamero. Pa nekako se vi v Evropskem parlamentu ukvarjate tudi z energetiko, z energetsko varnostjo, pa morda, če za naše gledalke in gledalce kaj več poveste, kaj se dejansko tukaj v Evropski uniji oziroma v Evropskem parlamentu dogaja na področju energetike, pa tudi nekako varne in z vzdržnimi cenami preskrbe z energijo prebivalcev Evropske unije. Ja, še enkrat lepo pozdravljam. Torej, Evropska unija in tudi pomemben del sveta se sooča za resno energetsko krizo. Deloma gre za posledice vojne v Ukrajini, ki je praktično pomenila v evropskem prostoru odsotnost ruskega plina. Torej, tega ruskega plina je bilo v velikih količinah prisotno pravzaprav v vseh državah članicah. Torej, nekako danes ocenjuje, da je ta manko dobav nekje okoli 50 milijard kubičnih metrov plina. Določen del tega manka smo pokrili z varčevanjem, to se ocenjuje, da nekje okoli 10%. Preostalo smo pokrivali iz drugih virov in tukaj je seveda kljub vsem tem naporom, ki jih je izvedla komisija in države članice, nastal določen manko zemeljskega plina, ki se je potem odrazil predvsem v poletnem času v tudi visokih cenah električne energije, ki so vezane preko mehanizmov, tržnih mehanizmov na cene zemeljskega plina. Tako da sedaj Evropska komisija in Evropska unija kot celota, tudi države članice, sprejemajo različne ukrepe, s katerimi bi umirili dve ključne posledice te krize. Torej, na eni strani gre za inflacijske pritiske in pa na drugi strani gre za visoke cene energentov. Tukaj predvsem gredijo na udaru so naša gospodinstva in pa tudi gospodarstvo. Torej, komisija zdaj v okviru programa tako imenovanega Repower EU oziroma revitalizacije, energetske revitalizacije Evropske unije pripravlja več ukrepov
In nekako so ti ukrepi narejeni, kot sem že malce omenil, na eni strani na varčevanje, povečevanje energetske učinkovitosti, diverzifikacijo virov in pa pospešitve zelenega prehoda, ker dolgoročno, torej ali pa srednjeročno, to je treba poudariti, je edina pot tako imenovana energetska neodvisnost Evropske unije, ki jo lahko dosežemo z zelenim prehodom, se pravi uporabo obnovljivih virov energije in pa nekaterih, če tako rečem, klasičnih virov, kot je hidroenergija, termoenergija in pa seveda tudi do neke mere jedrska energija. Ni nekako šla Evropska unija v te sankcije nepripravljena? In danes je nekako ne samo Rusija, pa tudi druge države dobila z hlačami na kolenih. Jaz bi rekel tako, nihče ni pričakoval to vrstne agresije, nihče ni pričakoval tako brutalne vojne, kakršna zdaj divja v Ukrajini. Torej, vedno, ko se uvajajo sankcije, so sankcije posledica nekaj nepričakovanega dogodka. In v tem primeru tudi ta vojna v Ukrajini je bil nepričakovan dogodek. Tukaj seveda so države Evropske unije in tudi sama Evropska unija so nekatere bolje, nekatere manj intenzivno uporabljale ruske energente. Ne gre samo za vprašanje zemeljskega plina. Mi smo uvažali kot Evropska unija tudi premog, uvažali smo tudi nafto v velikem količinah, tako da ta uvozna odvisnost od Rusije ni samo zemeljski plin. Mnoge države, danes članice, kot recimo Nemčija in Poljska, so morale nadomestiti uvoz premoga recimo iz Rusije. Tako da pač verjelo se je in mnogi so pričakovali, da bo Rusija ostala zanesljiv dobavitelj energije in energentov. To se ni zgodilo in seveda tukaj smo morali o tem odreagirati. Torej, treba razjasniti to vprašanje. Se pravi, ruska agresija je, bom rekel, nesprejemljivo dejanje, ki je v nasprotju s temeljnim ustanovno listino Združenih narodov in to je definicija agresije, ki je praktično popolnoma skladna s to definicijo. Kaj pa recimo agresija Združenih držav Amerike na Afganistan, Irak, pa še druge države, tam so tudi šli v drugo državo, pa so bombardirali in podobne stvari počeli. V teh primerih pa je vendarle so bile v ozadju tudi resolucije Združenih narodov in razprave v okviru Združenih narodov in Varnostnega sveta, medtem ko v tem primeru ni bilo nikakršne nobene resolucije. Torej, tu je le malce razlike. Ampak bilo je pa ogromno mrtvih. Glejte, to intervencija in vojne vedno ma povzročijo žrtve in trpljenje. To ne pomeni, da jaz to podpiram, ampak v okviru mednarodnega prava je razlika, ali se drži, ko gre za recimo intervencijo, kot je šla v Afganistanu in Iraku, ali se išče neka širša mednarodna podpora ali ne. To, kar smo sedaj priča v ruskem primeru v Ukrajini, pa je, bom rekel, popoln prototip, če tako rečem, agresije, takšne, kakršne smo bili priča v času pred drugo svetovno vojno in katere cilj je podreditev in prevzem določenega ozemlja. Ne? Kar recimo v primeru niti teh intervencij, katere ste omenili, nikoli ni bil cilj prevzem ozemlja kot takega in priključitev k neki drugi državi. In tukaj imamo to in tudi te ruska dejanja, ki so sledila, so potrdila, da gre v primarno za cilj aneksija teritorija, torej tisto, kar praktično se je dogajalo v času druge svetovne vojne in tudi pred samo druge svetovne vojno. In to naredi malce kar pomembne, bom rekel, pravne razlike med primeri, ki ste jih navedli. Vsi nekako govorijo v Ukrajini o Ukrajincih, po njihovem trpljenju, seveda je to žalostno in seveda je treba to tudi razumeti, ampak tam pa tudi živi močna rusko govoreča manjšina, je jih po zadnjem popisu, ki je bil okrog 17%, to je 8 milijonov ljudi, ki živi v tem delu, kjer potekajo boji. Zakaj nekako ta ruska manjšina, ne pride ki živi v Ukrajini, ne pride nekako v ospredje? Poglejte, nikakršna manjšina in tudi tukaj treba podariti dve stvari. Prvo, na eni strani imamo relativno veliko, bom rekel, propagandnega in tudi siceršnih manipulacij. Ne? Če se spomnimo dogodkov pred drugo svetovno vojno, smo imeli v primeru Češko-Slovaške in Sudetov podobno situacijo. Ne? Tudi tam je šlo za vprašanje manjšin in tisto, kar je Rusija storila, praktično ne more upravičiti, praktično neupravičljivo, tudi z vidika mednarodnega prava, da upraviči svojo agresijo za zaščito svojih manjšin, ker to je nekdo že počel in zgodovine vemo, kako se je zadeva razvijala. To pa seveda ne pomeni, da to vprašanje ni pomembno. Seveda bo Ukrajina, in to je tudi eden izmed pogojev evropske pomoči Ukrajini, ne pozabimo, v vseh dokumentih je to izrecno izpostavljeno, se pravi spoštovanje demokratičnih načel, ki vključuje tudi človekove pravice in v okviru človekovih pravic pomemben steber tvorijo tudi
manjšinske pravice, torej Ukrajina je k temu zavezana. Se pravi, vso pomoč, ki jo dobiva, ni tako, bom rekel, kar brezpogojna pomoč, ampak je jasno, vse v primeru Evropske unije jasno definirana, h katerim vrednotam in načelom se Ukrajina s tem, ko prejema evropsko pomoč, zavezuje. In tukaj ni nobenega dvoma. In to bo vprašanje, ki je sedaj relevantno in bo vse skozi relevantno. Tudi potem, ko bomo prišli do recimo tega stanja, ki mu bomo rekli mir. Ampak v preteklosti so bili že določeni sporazumi podpisani, Minsk 1, Minsk 2, pa niso bili udejanjeni. Glejte, Minsk 1, Minsk 2 so bila sporazuma, ki sta bila pod neke mere usiljena. Po drugi strani, obe strani tega sporazumov niso spoštovali in se sklicevati na te, bom rekel, sporazume je malce nesmiselno, ker vendarle obema sporazumama so predhodno sledila določena dejanja. Ne? In ta dejanja so že sama po sebi strani Rusije postavljala to, bom rekel, vprašanje pod ta sama dva sporazuma pod določeno, bom rekel, spornost. Hkrati pa seveda ni obena stran teh sporazumov ni uresničevala na način, kot je to vedno pri sporazumih se pričakuje, se pravi v dobri veri. In to je treba vendarle upoštevati. Ne? Če gremo sedaj na to... Ampak tudi, tukaj bi še to podaril, ne? Ne more Minsk 1 pa Minsk 2 biti izgovor za to, kar se sedaj dogaja. Ne? Rusija bi lahko te interese uresničevala tudi drugače. V mednarodnem pravu ima cel nabor različnih mehanizmov, in kot neka vele sila in povrhu vsega še jedrska sila in kot članica varnostnega sveta imela veliko množico orodij, s katerimi bi lahko zelo učinkovito uveljavila svoje interese. Če v tem pogledu pogledamo, celo bolj učinkovito kot recimo Ukrajina, kljub naši evropski in recimo zahodni podpori. Kaj pa recimo vloga Združenih držav Amerike? Združene države Amerike imajo seveda svoje strateške interese, vendar tudi v interesu Združenih držav Amerike, torej se upam trditi, ni vojna v Ukrajini, kateri smo priča, ker preto ta vojna sama po svoji naravi, ker vključuje jedrsko silo, vedno predstavlja tveganje, da bo presežen ta tolerančni prag in da lahko zadeva eskalira, to je razvidno, ampak to, da ameriška stran sedaj podpira Ukrajino, to je bilo nekaj, kar je bilo pričakovano. Zdaj, ali se je ruska stran pri tem, bom rekel, uštela, zakalkulirala, to je seveda, bom rekel, problem ruske strani. Ampak nekako v Ameriki številke kažejo, da nekako ta situacija v Ukrajini vse njihovi vojni industriji ustreza, kajti v letošnjem letu so delnice bom rekel, podjetji, ki se ukvarjajo z vojaško oborožitvijo, so zrasle za 60%. Kako to komentirate? Poglejte, zdaj, kako delniški trgi reagirajo na to, je stvar interpretacije in razprave, ampak to, da se obrambni izdatki v Združenih državah Amerike povečujejo za zadnjih praktično skoraj 10 let je dejstvo. Se pravi, vojaško-industrijski kompleks Združenih držav Amerike je bil v tem pogledu vedno pomemben del ameriškega gospodarstva. Če spremljamo dogajanje po letu 2014 in tudi že prej, so bila ta naročila na ameriško obrambno industrijo, so zrasla se skozi, tako da bi rekel, da neposreden profit iz naslova Ukrajine, pogledajte, do neke mere seveda bo, se profiteri na tem področju vedno, vsake, ko imate vojno, imate določene podjetja in strukture, ki ustvarjajo dobiček. Torej, v tem primeru imamo vojaško-industrijski kompleks, tudi nekatera energetska podjetja. Zdaj, tisto, kar pa je seveda vprašanje za vsako vlado, pa je, ali bo te, recimo tudi ekscesne dobičke dovolila, da se pač obdavči ali ne. To je pa seveda politično vprašanje. In v evropskem primeru vidimo, da evropske vlade vedno bolj se nagibajo k temu, da bi recimo te pretirane in previsoke dobičke, bom rekel, energetskih podjetij, ne, tudi obdavčili. Koliko je tu Evropska unija žrtev tega preigravanja Združenih držav Amerike in Rusije, ki je nekako trčilo v Ukrajino? Glejte, mi ne moramo reči, da je Evropska unija žrtev. Poglejte, države in, bom rekel, mednarodne strukture, ker enostavno za Evropsko unijo ne moramo reči, da je že država, ker je nekaj vmes, je treba vendarle upoštevati, da vsak akter v mednarodnih odnosih igra določeno vlogo in zazema določene pozicije. Kako uspešen je pri uveljavljanju svojih interesov in pozicije, pa odvisno od akterja. Torej, Združene države Amerike ima jasne interese in Združene države Amerike in Evropska unija so v določenih segmentih, predvsem pri vprašanjih varnosti, smo zavezniki. Pri vprašanju, bom rekel, trgovine, pa smo si tudi neposredni konkurenti. V tem ni nobenega dvoma.
tako kot smo recimo tudi s Kitajsko v trgovinskih odnosih, ki so dobičkonosni tako za evropsko kot tudi za, bom rekel, kitajsko stran, v nekaterih vprašanjih, predvsem vezanih na človekove pravice in pa demokracije, pa smo v konkurenčnem odnosu, kakor smo tudi v konkurenčnem odnosu v nekaterih trgovinskih vedikih. Ne? Tisto, kar je pomembno, je, da vsak tak mednarodni akter, ki je vpet v te procese, se zaveda svoje vloge in skrbi za uveljavljanje svojih interesov. Zdaj, kako bo pa te interese uveljavljal, je pa stvar seveda, bom rekel, ureditve tega akterja. Rusija se je odločila, da bo v primeru Ukrajine to uveljavljala z orožjem, druge države so se odločile, da bo tega ne bodo počele z orožjem. Mi predvsem v evropskem prostoru smo do sedaj stavili na tako imenovano mehko moč, trgovino, mednarodno sodelovanje, ampak na podlagi izkušenj, ki jih zdaj dobivamo, seveda bomo, pridobivamo, bo verjetno treba tudi ukrepiti ta, bom rekel, vojaški del in znotraj NATO zgraditi tako imenovani evropski obrambni steber in na področju energetike smo se pač spoznali, da potrebujemo to energetsko neodvisnost, ki jo bomo dosegli tudi z tem podnebnim oziroma zelenim prehodom. Velikokrat velja pravilo, da se zgodovina ponavlja in jaz in nekako gledam ta odnos Združene države Amerike pa Evropa. Že v preteklosti jim je dvakrat Združenim državam nekako uspel ta gromozanski gospodarski vzpon, to je bilo vedno, ko je bila v Evropi vojna. Po prvi vojni je postala velika sila, po drugi vojni je postala največja svetovna sila, pa ni možno, da se sedaj tudi zgodi, da bi po tej ukrajinski vojni spet ameriško gospodarstvo to porabilo kot nek vzgon oziroma nek dvig svojega gospodarstva. Poglejte, to je sicer možno, sem možno tudi, da bo ta največji dobiček iz tega konflikta pravzaprav pridobila Azija. To je enako verjetno kot to, kar pravite vi. Torej, kakšen bo rezultat te vojne oziroma kakšne bojo te geopolitične posledice, je praktično v tem trenutku nemogoče opredeliti. Se pa vidi v nekaterih procesih, ki tečejo in so tekli že pred vojno in vojna v tem kontekstu se gleda kot simptom in ne kot, bom rekel, nek vzrok. Ta vojna je pospešila te procese, gotovo bo vzpon Kitajske eden tistih, ki se bo zdaj še ukrepil, se pravi, poleg gospodarstva bomo videli tudi vojaški, še bolj ukrepljen vojaški vzpon, kako še bolj, kot smo bili priča v preteklosti. Tako da jaz ne bi tako rekel enoznačno in črno-belo, da bodo zdaj Združene države Amerike na tem profitirale. Seveda tukaj so nekatere trgovinske napetosti med ZDA in Evropsko unijo, tudi to Evropska komisija to v pogajanjih za ZDA odpira. To ni nobena skrivnost. Jaz mislim, da tukaj bomo dosegli nek dogovor, je pa treba, da hkrati usporedno s tem potekajo tudi napetosti med Evropsko unijo, trgovinska govorimo, in Kitajsko, ne, kjer pa jaz nisem tako velik optimist, da bomo to tako zelo uspešno razrešili. Tako da, seveda, poglejte, kapital se pa seveda bo globalno selil, pri čemer pa moramo se nekaj zavedati, ne vstopamo v fazo, kjer je v bistvu globalizacija resno se, bom rekel, ne samo upočasnila, nekako tudi zastala, in seveda zdaj kapital išče določene priložnosti in vedno bolj se nagibamo k nekemu protekcionističnemu modelu gospodarskega razvoja. In tukaj seveda to je izziv za Evropsko unijo, kako bo v tem svetu, ker mi pa vendarle v samem bi rekel, genomu, zametku Evropske unije je trgovina, medsebojno sodelovanje, prost pretok ljudi, blaga in storitev. Ne? Tukaj bo imela mogoče Evropska unija mogoče malce več težav, ampak jaz mislim, da na koncu bo tudi Evropa se po tej vojni bo bolj povezana, tako gospodarsko, kot tudi politično in verjetno ne bo več takšna Evropska unija, kot smo bili priča v preteklosti. Jaz še vedno poupam, da bo to še vedno skupnost držav in narodov, ki bo zavezana k medsebojnemu spoštovanju, se pravi spoštovanju načel demokracije, temeljnih vrednot, na katerih je vzpostavljena. Ne pozabimo, Evropska unija nastala na ruševinah druge svetovne vojne, in Evropejci le imamo nek zgodovinski spomin in zapis, kako brutalne so vojne. Tako da jaz mislim, da v tem pogledu za prihodnost Evropske unije se jaz praktično ne bojim. Na tej poti pa seveda bodo še različne preizkušnje. Kdo pa bo na koncu, to, kar ste nekako nakazovali, da bom rekel veliki zmagovalec, se bojim, da praktično velikega zmagovalca na koncu ne bo. Gospod dr. Klemen Grošelj, hvala lepa za vaš čas in hvala lepa za zanimivo debato. Hvala tudi vam.
Drugi pogovor pa smo opravili z doktorjem Milanom Zverom, evropskim poslancem ELS, ki pa nam je povedal več o odnosu med Evropsko unijo in Iranom. Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci televizije AS, spet se za vas oglašamo iz prestolnice Evropske unije v Bruslju, v Evropskem parlamentu, kjer za vas pripravljamo pogovore z našimi poslankami in poslanci. No, tokrat smo pred mikrofon povabili poslanca skupine Evropska ljudska stranka, gospoda dr. Milana Zvera. Lepo pozdravljeni pred našo kamero. Pozdravljeni. Nekako ste zbudili precej pozornosti tukaj v Evropski uniji, pa tudi v domovini, z tem, da vam je Iran prepovedal vstop v njihovo državo, oziroma so vas dali na črno listo, pa morda za gledalke in gledalce, zakaj se to zgodilo, pa kaj to pomeni? No, z formalnega vidika gre za povračilne ukrepe iranskega režima, glede na to, da je Evropska unija sprejela podobne ukrepe proti Iranu. Zakaj so dali mene na to črno listo neželenih oseb s pripadajočimi sankcijami, tudi zoper mene, jaz to ne vem, ampak pač s tem je treba živeti. Dejstvo je, da je Iran postala dejansko regijska velesila, ima močno vojaško industrijo, ki jo vodi Iranska revolucionarna garda, je zelo navzoča tudi v diplomatskem svetu, tudi v okviru Evropske unije, tudi močna špionaža te države je v Evropske uniji. Tako da vse te grožnje ni treba vzeti čisto tako na lahko, vendar dejstvo je, da iransko ljudstvo si želi demokratičnih sprememb, da si želijo več svobode, tudi enakost med spoloma, spoštovanje človekovih pravic. In tukaj je zdaj nastalo kar ogromno gibanj, ki nasprotujejo režimu. In ena izmed teh je gibanje za svoboden Iran. In v Evropskem parlamentu smo ustanovili skupino, kateri soprocedujem. Ne? In recimo naša naloga je, da informiramo tudi evropsko javnost, pa tudi svetovno javnost o dogajanju v Iranu. In veste, Iran je močna država z bogato tradicijo, preteklostjo, poznamo perzijsko zgodovino in zagotovo si ljudje, ki so dokaj izobraženi, dokaj razvito civilno družbo, zaslužijo kaj boljšega kot nek klerikalni režim, ki jim duši svobodo. In tega se Iranci tudi zavedajo in jaz sem prepričan, da bo slej ko prej prišlo do ustreznih premikov tudi tam. Je pa res, ne, da Iran se tudi zdaj vključuje tudi v druge dogodke, ne, aktivno podpira z svojim orožjem, zlasti z droni in pa brezpilotnimi letali rusko agresijo na Ukrajino. Treba je vedeti, da imajo izjemno močno razvito vojaško industrijo in na ta način kažejo tudi svoje mišice svetu. Kaj bi se zgodilo, če bi vi sedaj pripotovali v Iran, glede na to, da ste na črnem seznamu, bi šli tja ali bi turistično ali pa poslovno? No, aretirali bi me in me poslali v zapor. Če bi imel kaj premoženja, ne, kakšno naftno polje, bi mi tudi to odzeli. Skratka, bil bi brez pravic, tako da se izogibam recimo tovrstnim poizkusom potovanj. Tudi v države, s katerimi ima ta režim sprejete tovrstne sporazume. Tudi kje druge bi me lahko aretirali, recimo kakšni Kubi ali pa Severni Koreji. Morda eno vprašanje, nekako ko je potekal ta proces v Bližnjem vzhodu, demokratični proces, spomnimo se arabske pomladi, pa se nekako ti demokratični procesi niso najbolje končali, recimo če Libijo pogledamo še zdaj ni miru. Mislite, da bi kakšno pot bi lahko ubrala Iran? To libijsko pot ali bi tam bila ta demokratična pot, morda kakšna druga pot? Ja, ta arabska pomlad res ni prinesla željenih rezultatov. Vsi so mislili takoj, da bo ad hoc čez noč, da bo te države postale demokratične. Vendar za demokracijo potrebuje tudi demokratično kulturo. Neke izkušnje moraš imeti, neka znanja, da si aktiven lahko državljan. In v vseh teh državah to ni uspelo. Medtem ko Iran ima to izkušnjo vse do leta 1980, čeprav je bila tudi takrat to
na pol demokracija, ampak vendarle, ne, je bila dokaj sekularizirana, ženske so imele pravico, študenti in študentke na univerze so lahko prosto študirale, se oblačili podobno kot v Zahodni Evropi ali pa Zahodnem svetu, imeli so neke vrednote, ki so tudi nam blizu, in to je tisto, kar si želijo sedaj ljudje v teh demonstracijah. Nazaj neko odprto družbo, svobodo, civilno družbo. Medtem, ko imate prav, v mnogih državah te teh revolucij pomladnih, ne, se to ni zgodilo, ne, ampak je situacija še slabša. Morda še za zaključek enega pogovora, vi ste nekako vpeti v te Erasmus programe, pa morda za gledalke in gledalce malo kaj več poveste, kako se ti nekako implementirajo ti program in kako je s črpanjem tega evropskega denarja? Običajno rečemo, da je Erasmus najbolj uspešen program vseh časov. V Evropski uniji je tudi dobra blagovna znamka, traja od leta 87, ampak zadnja pandemija, ne, je močno vplivala negativno tudi na izvajanje tega programa. Mnogi niso mogli iti v tujino, čeprav je že bilo dogovorjeno. Tudi novi programi so se težko implementirali, tako da imamo določene težave, ki se sicer letos odpravljajo, ampak jaz mislim, da se bo zadeva spostavila, normalizirala že prihodnje leto. Letos smo hoteli mladim dati še posebej nek pomen, s tem, da smo razglasili to leto za leto, Evropsko leto mladih, in jaz sem prepričan, da bo drugo leto vse v redu. Nekoč smo imeli pol manj denarja v prejšnji finančni perspektivi. Tudi jaz sem vodil kot stalni poročevalec Evropskega parlamenta za raznovrstno spogajanje z Evropsko komisijo, pa tudi s svetom, in smo izborili dvakratno povečanje denarja za Erasmus Plus, tako da imamo zdaj na voljo 30 milijard v tej finančni perspektivi in ni se bati, da bi kaj ostalo. Jaz sem prepričan, da bodo tudi Slovenci še tako, kot so doslej, pridoma izkoriščali te možnosti, da bodo šli v tujino študirati ali pa na prakso in seveda tujci prihajali v Slovenijo in to je perfektna stvar, ker mladi spoznajo na ta način tujo kulturo, tuje jezike, kulturno klimo, drugje, pa istočasno raziskave kažejo, da tisti, ki so Erasmusovci, ne, ali pa so bili Erasmusovci, so tudi veliko bolj družbeno proaktivni in uspešni v življenju v poslovnem svetu. Gospod Zver, hvala lepa za vaš čas in hvala lepa za zanimivo debato. Hvala tudi vam. Spoštovani gledalke in gledalci naše televizije, televizije AS, to je bilo vse, kar smo vam pripravili v naši tokratni oddaji Dogodki. Do prihodnje le še lepo zdrav.